Lahko mogoče malo več poveš o procesu nabiranja teh mednarodnih gostov, ki so prezentirali oziroma drugače sodelovali v programu, kako je ta proces šel, si imela kakšne težave mogoče pri nabiranju? Jaz sem itak imela nekako neko idejo v štartu, torej začela sem s cosplayem, hotela sem imeti proper žirijo, ker do zdaj je bilo vedno, naše cosplay tekmovanje je bilo zmeraj ful pomanjkljivo in žirija se sestavlja ali na dnevu dogodka, ali pa je sploh ni bilo. In sem rekla, letos mora res biti vse perfektno, kljub temu, da ni bilo, ampak prav. In sem rekla, da bi hotela imeti neke goste iz tujine, ker smo dobili že par komentarjev, ker se cosplayerji vse ful dobro poznajo, da če kakšen cosplayer v žiriji slovenski, lahko potem da več točk nekemu prijatelju, kakšne take stvari, konflikt interesov, ne, tako da se neka, da bi hotela imeti tuje goste. Neodvisno in nepristransko žirijo. Tako nekako. In sem potem kontaktirala tržaško skupino Cosplay Senca je ta, oni so cosplay združenje, pa so mi dali par kontaktov, in sem potem kontaktirala ta dva Italijana, Italijanka, ki je Miho cosplay, ki je cosplayala Darling in the Franks, je bilo to, ne poznam toliko. Zero Una z rožički, ne, pink lasulja. In pa Italijane, ki je bil Johnny Depp. In najprej, ko sem njemu pisala... Captain Jack Sparrow. Johnny Depp, Captain Jack Sparrow, same thing. S tem, da ko sem njemu pisala, je on najprej dal ceno na 250. In se mi je zdelo veliko za enega, ker sem istočasno pisala še temu Hrvatu, pa je v bistvu rekel, da mu je polovica manj čisto dovolj, pa bi pripeljal še svojo ženo, ki tuj cosplaya. Kdo pa je bil Hrvat? Bogdan se je klical. V Armorju je bil Warcraft. Warcraft person. S tem, da njega sem dobila tako, da sem googlala cosplay Hrvaška ali cosplay Croatia in sem potem našla Instagram stran, kjer oni objavljajo to svoje cosplayerje in sem kliknila na enih 5 slik, ker so bili tegani in nobena stran ni obstajala. Ali zdaj so zaprli, ali ne vem, kaj je bilo. In potem, ko sem videla njega, mi je bil zelo všeč, pa sem mu pisala in je mi tako odgovoril, da ga zanima, da bi z veseljem prišel. In sem rekla, super. Komunicirala sta pa v angleščini, znam angleško. Ni zanimivo, kako danes naša generacija komunicira z svojimi sosedi, samo še v angleščini. V angleščini sem z Hrvatom, v italijanščini pa z Italijani. Ko bi bilo bolj primerno v angleščini z njimi in pa v neki slovenščini / hrvaščini z Hrvatom. Je to stalnica, da imate na obali prebivalci, recimo v Kopru, Izoli, ta bilingual oziroma trilingual sposobnosti že, ko odraščate? Je to velik del vaše izobrazbe? Genetika. Mislim, da nekako moja generacija je tista, ki je še delno poznala, zdaj te nove pa vedno manj. Starejši od mene, torej naprimer vaša generacija pa več ali manj vsi poznajo na obali italijansko. Jaz pa znam, ker je moj oče Italijan. Tako da sem odraščala že z italijanščino. To je kar meni se je tak velik benefit zaradi tega, ker jaz sem tako skušal govoriti s kakšnimi temi cosplayerji, kaj je že Mandalorian, ne, on je bil Italijan in ne angleško, še manj slovensko seveda, ne. Se jaz tudi sem z angleščino slaba. Upamo na nek AI translator. ChatGPT, to bi bilo fenomenalno, ampak ne, to sem hotel pač dodati, ne, da mislim, če znaš italijansko, to kar unlockaš dober spekter, potem tako pogovarjaš se lahko s temi cosplay, lahko gledaš italijanske anime, tudi bereš italijanske mange, kar je verjetno tudi ena točno tako, pač, ker tako italijanskih mang ste imeli kar veliko, ne, in vedno je tista, meni se je ovira za tiste, ki pač ne govorimo italijansko, ne. Tudi finančno. Škoda, tako bi, ampak ne vem, kaj tukaj piše. I cannot speak it.